mi želimo slišati, kakšni so problemi, želimo tudi pomagati pri iskanju rešitev in te probleme posredovati tudi naprej pristojnim inštitucijam, seveda z namenom, da bi se stvari rešile. Tisto, kar smo z zaposlenimi sodelavci naredili, na to delo smo zelo ponosni in prav je, da pokažemo in se včasih tudi pohvalimo, kaj nam je uspelo v teh 5 letih narediti in seveda, da predstavimo načrte za prihodnje. Moram reči, da sem bil izjemno prijetno presenečen. Vidi se, da direktor gradi, obnavlja in kupuje stvari tako, kot da bi delal to zase. To pomeni, da se z izvajalci pogaja, da ustrezno znižuje cene in kljub temu dobiva ustrezno kvaliteto. Posebej me je navdušilo neka želja oziroma ideja direktorja, da bi mogoče skupaj z našim ministrstvom se začeli pogajati oziroma videti, kakšne so možnosti, da vaša bolnišnica postane del NATO-ve zaledne bolnišnice.